Dragi prijatelji, podporniki in vsi, ki vam ni vseeno za prihodnost. Ja, tudi ti, ki to gledaš, ker te zanima moje zadnje sporočilo pred volilnim molkom, do katerega je ostalo le še nekaj ur. Kljub temu, da nisem dolgo v politiki, sem poskušala obiskati čim več ljudi, se z njimi pogovarjati in tudi prek spleta najti stik z vami. Vaši odzivi so me spodbujali. Čutila sem, da lahko dosežemo nekaj večjega in pomembnejšega, da spremenimo in izboljšamo življenje. Dano besedo vedno držim. Tako sem vzgojena, tega sem bila vajena v poslu in v politiki ni nič drugače. Ne sme biti drugače, saj ste na koncu državljanke in državljani tisti, ki ocenite naše delo. Naj podtikanja in natolcevanja ostanejo med starim recikliranim papirjem, vi pa se boste znali odločiti tako, kot čutite. V političnem letu, ki je za nami, smo se v LDS pošteno trudili, ker verjamemo v našo vizijo, v dober program, ker verjamemo v ljudi in v drugačno in boljšo prihodnost. Za to prihodnost moramo združiti moči vsi. Pomembni smo vsi. Ja, tudi ti. Zato te v nedeljo vabim, da se odpraviš na volišče in glasuješ za prihodnost. Glasuj, da te ne preglasijo.